Za lažji prikaz funkcije bomo priključili sloj vodovodnih cevi. Za bolj nazoren prikaz pa bomo izbrali tudi ulico. Prikaz še malo približamo. In izberemo ulico oziroma element, okrog katerega bomo določili cono odmika oziroma buffer. Znotraj zavihka opravil kliknemo ikono Določi cono odmika oziroma buffer in nastavimo željene nastavitve. Nastavimo enoto oziroma oddaljenost buffera. Lahko nastavimo stil polnila, stil obrobe, tako barvo, transparenco in kliknemo Končaj. Kliknemo OK in buffer se nam izriše. Buffer se izriše na sloj Moj buffer.